Spoštovane in spoštovani, prisrčen pozdrav vsem skupaj iz Velenja. Pred nami je torej še zadnja tekma 32. Kroga prve lige Telekom Slovenije med sedmo uvrščenim Rudarjem in tretjo uvrščeno Olimpijo. Zaenkrat bolj malo gledalcev, sicer pa še prihajajo, tako da jih bo najbrž med samo tekmo tudi nekaj več. Pred skoraj da natanko letom dni, če smo natančnejši, 14. maja se je Olimpija tu v Velenju veselila naslova državnega prvaka, kot ste lahko videli tudi v našem prispevku v studijskem delu. Včeraj so se Mariborčani še pred dvobojem z Novogoričani okitili 14. zvezdico, danes pa se zeleno-beli znova v Velenju od naslova tudi uradno poslavljajo. Naprej sta se pomaknila tudi srednja branilca Ljubljančanov Zarifovič in Mitrovič, ki sta vselej še kako nevarna izprekinitev, uspešno preigravanje, pa priložo za Elekeja, odlično posredovanje Mateja Radana, ki je bil dobro postavljen. Tokrat više podaja strel z glavo mimo gola. Neuspešna kombinacija sedaj Velenčanov na desni strani, tudi do žoge je le uspel priti Iharoš. Iharoš pošilja predložek, strel z glavo in gol! Domini Glavina, zadetek Rudarja za 1-0. Izjemno lepa podaja Iharoša z desne strani. Glavina pa je bil znova na pravem mestu, v pravem trenutku. Stranski avt za Velenča. Sedaj je priložil za Merija. Meri še vedno. Meri, gol! Kakšna napaka tokrat. Tudi vratarja Ljubljančanov Roka Vodiška. Neverjetno. V slabi minuti so nogometaši Rudarja kar dvakrat zadeli. Sedaj pa poizkus podaje, ki se ni posrečil, odbija Miškić. Tvegano preigravanje in potem strel z razdalje in gol! Kakšen gol Marka Iharoša! Neverjetno! Z velike razdalje je žogo poslal v zgornji levi kot povsem nemočnega Roka Vodiška. Nogometaši Rudarja s postavitvijo 4-2-3-1, medtem pa priložnost za Merija. Mer je prišel do žoge. Meri! Še enkrat Meri in gol! 4-0. Najprej se mu je po robu postavil Rok Vodišek, no potem pa je John Meri dosegal še 15. gol ob dveh asistencah Bilong. Ne nadaljujem torej s postavitvijo Rudarja, še prej pa ta napad Elekeja. Eleke strelja mimo gola. Medtem Abas kombinira z Benko, pa ponovno Abas, priložo za Abas in gol. 4-1, Abas je dobil priložnost in jo tako izkoristil. Ljubljančani so zahtevali najstrožjo kazen, na drugi strani pa takoj hiter napad Rudarja, podaja proti Glavini, strel z glavo in odlično tokrat Vodišek Tijanič. Miškić. Lepo do Baskere, ponovno Miškić je sprožil strel in gol. 4-2, natančen strel Miškića. In žoga je končala v spodnjem desnem kotu Mateja Radana. Še jubilejne 10. zmage v letošnjem prvenstvu, na drugi strani pa Olimpija še 9. sklonjenih glav odhaja z igrišča. Odlučilo je to što smo mi bili konkretni i što smo znali tačno koji momenti igre treba da iskoristimo. Pripremili smo utakmicu dobro. Ona je bila preslikana, odnosno vrlo, vrlo slična kao ona prva utakmica u Ljubljani i mislim da je prevagnuo kvalitet, naročito u ofenzivnom delu igre. Poziciona igra, mi smo znali da prepuštamo teren. Sve ostalo je domen pripreme, rada na unapređenju igre što nam se na kraju ostvarilo. Mnogo nam je drago što smo uspeli da ostvarimo prvu pobedu na domaćem terenu. Lahko bi rekel, da je res, preveč smo delali individualnih napak in to je bo trebalo poraziti današnjih.